Kot vidite, sem tudi jaz uspel spet priti malo za vodo. Tokrat sem se odločil, da bom lovil čez noč na moji najljubši gramoznici. Zakaj? Zato, da se malce odpočijem živce in vse skupaj, kajti tempo, ki ga imam trenutno v službi, je sedaj po dopustih, bom rekel, ubijalski. Kar verjamem, da je tudi pri mnogih od vas. In enostavno potrebujem tole. Lovil bom danes, bom rekel, čist enostavno, oziroma na moj sistem, ki ga najraje uporabljam. Veliko krat zadnji čas sem se ga malo zanemaril. Torej pomeni, da bom lovil samo tako mani single hook, oziroma sistem samo z bojlo na tanko in pa z testom. Testo sem si pripravil sam, kar si ga lahko naredite takoj za vodo, pripravite se lahko sami. Vse, kar rabite za to, je grunt hrana, kakršna koli, jaz pač imam tu za eno od senzasa, ker to sem še našel doma. In pa seveda rabite tudi moj najljubši dodatek pri testeh, drobtine, krušne drobtine, enostavne, poceni. To dvoje zmešam skupaj ob vodi, kjer lovim. Dodam malo vode in gledam, da dobim eno testo, ki se da lepo gnest, ki mi ne razpada prehitro. Zdaj, če je presuho, še malce dodam. Boljše, da na začetku dodate malo več vode, kajti sčasoma se te drobtine pol napijejo in še lepše vežejo med sabo grunt hrano in drobtine same. In to testo na koncu pol jaz uporabim za ali za hranjenje ali za, bom rekel, da ga ovijem okoli svinca, kar je tudi moj namen danes uporabiti. Kot vidite, imam hrano že pripravljeno. Tako, evo, da vam pokažem. Vidite, se da lahko lepo oblikujem. Testo se ne drbi, kar pomeni, da mi bo tudi zdržalo med na svinco. Enostavno ga bom dal okoli svinca, stisnil močno, dodal na vezo z bojlo in je to. Danes uporabljam tako imani derik z fluorokarbonsko vrvico. Zakaj? Zato, ker lovim na gramoznici, kjer, bom rekel, imam trdno dno. Kamnito dno, nimam neke trave, nimam mulja in z temi vrvicami, bom rekel, sem 100% pripričan, da mi vaba res lepo leži na dnu, da je poravnana stran od svinca in tudi pri metanju se, bom rekel, ne zapleta okrog svinca. Kot vidite, lovim samo z enim bojlom, na katerega sem dodal manjšo pop-up koruzico, s tem, da sem te bojle namakal nekaj časa v vodi, na kateri lovim. Torej, vzel sem v eno vedro sem zajel malo vode in v to vodo dodal nekaj bojlov, ki sem jih pustil kar nekaj časa, da so se malce zmehčale. Zakaj to naredim? Zato, ker bom rekel, bojla, ki jo damo svežo na trnek, potrebuje nekaj časa, da se tisti film zaščitni sloj, ki se naredi okrog bojle, začne topiti in da začne bojla oddajati svoje arome, svoje atraktorje, ki jih vsebuje. Ker želim čim prej, da bi bojla začela delovati, jih zato prej malce namočim oziroma jih pustim malce v tej vodi, uporabljam pa vodo, na kateri lovim. Tako da ni nekih, bom rekel, tistih stranskih učinkov in bom rekel, je bojla opacil v vodo, takoj pripravljena na delo oziroma začne takoj oddajati tiste svoje atraktivne snovi, ki privlačijo našo ciljno ribo. To je vsa zadeva, na kateri bom lovil danes oziroma danes čez noč. Na vsaki 2-3 ure bom dodal mogoče še eno pest bojljo, z cevjo bom dodal, s kobro bom malo vrgo zraven, ne več. Toliko samo, da bom na mesto, kjer lovim, zbujal
nenehno pozornost pri ribah in jih nam mogoče na ta način skušal pritegniti, da se bodo začele hraniti in obenem, da bi tudi se mogoče katera vela. Če bom imel kaj sreče, vam sporočim, če ne, pa bomo se videli na koncu oziroma v povzetku. Do takrat pa vsem, ki ste za vodo, ki lovite, ki uživate še ta zadnji lepi vikend pred počitnicami oziroma pred koncem počitnic, želim dober prijem, obilo užitkov in uživajte. Pa smo na koncu videa. Kaj lahko rečem? Taktiko, ki sem jo, s katero sem se lotil, ste videli. Torej uporabljal sem samo single oziroma en boilie na laso z manjšo pop-up koruzico. Za dodatno trakcijo pa sem dodajal testo okrog svinca. In bilo je uspešno. Uspel sem ujeti kar nekaj lepih rib. Po noči se je po 11. uri tukaj vse skupaj umirilo. Vendar je zjutraj ob pol tretji uri, bom rekel, riba spet postala zelo aktivna. Tako da ja, tokrat sem imel namen, da bi vam mogoče prikazal celo kakšen drill. Vendar vam moram reči, da ko sem sam, je to bolj težko. In ponovadi je tako, da tudi če si že vse pripravim, me pol, bom rekel, vedno preseneti, kakšen prijem, vedno pride nekaj vmes, tako da je težko narediti res kakšen dober posnetek, upam, da bo kdaj mi tudi to uspelo. Skratka, moja prva skrb je ujeta riba, ki jo želim čim prej rešiti, stehtati, rešiti in spustiti nazaj na prostost. Tako da, tako toliko z moje strani vam, pa priporočam, da večkrat poskusite z kakšnim testom, domačim testom tudi in poskusite tudi ta način, mogoče boste imeli kakšno svetlo urico, kajti testo je zame še vedno vaba, številka ena. In naši bojli, ki jih uporabljamo danes, niso nič drugega kot obdelano testo. Tako da ja, poskusite. Mi upam, da se malo se opet vidimo, do takrat pa vam želim še lepe dneve in uživajte ter izkoristite jih za ribolov in dober prijem vam želim.